Dobar večer in dobrodošli ponovno v Dogodkih tedna. Ta ponedeljek so po več kot 2 mesecih ponovno odprla svoja vrata slovenske osnovne šole, srednje šole in vrtci. Zaradi epidemije koronavirusa in posledično uvedbe karantene je vlada ustavila pouk in varstvo otrok, po odpravi obeh ukrepov pa je bilo spet možno normalno delovanje. Tako so v šolske klopi ponovno sedli učenci prve triade, v srednjih šolah dijaki zadnjih letnikov, v vrtec pa se je vrnila le dobra polovica otrok. Zagotoviti je bilo potrebno pogoje, ki bodo preprečevali morebitne okužbe, kar je zahtevalo dokaj organizacijskih naporov. V tem prvem tednu večjih težav ni, česar so veseli učenci, učitelji in starši. Ja, v petek 8. maja popoldne smo dobili to težko pričakovano okrožnico z navodili iz ministrstva in pa Nacionalnega inštituta za javno zdravje. Tako je že tisti vikend so stekle priprave za postopno odprtje vrtca in pa tudi šole. Skupaj s sodelavci in zaposlenimi smo pripravljali posebej zadeve za šolo, posebej za vrtec. In v vrtcu najprej smo imeli nekaj težav v zvezi z količino otrok oziroma številom otrok, ki ne bi se vrnilo v vrtec. Potem pa so se stvari spremenile do te smere, do te ravni, da smo lahko sprejeli tiste otroke, ki so ostali za vrtec, ker nekaj otrok so starši pač zadržali doma. Tako da potem v teh okvirih, ki jih imamo v vrtcu, prostorskih, ker drugače imamo pač neke določene prostorske stiske, smo zadeve lahko uredili, tako da je zadeva v ponedeljek zdaj v vrtcu lepo stekla in ni brez kakšnih večjih težav. Podobna zadeva oziroma prostorskih težav v šoli ni bilo, imeli smo pač neke težave druge, kar se tiče organizacije, ampak z sodelovanjem znotraj šole in pa v sodelovanju tudi starši smo pridobili v zelo kratkem roku vse informacije, podatke, ki smo jih potrebovali za organizacijo in pripravo za odprtje šole in sicer za prihod učenk in učencev prvega triletja. Tako da v ponedeljek je zadeva na veselje vseh lepo stekla in pouk zdaj poteka v šoli in na vseh 3 podružničnih šolah, prav tako pač se izvaja dejavnost v vrtcu. Ja, učenci in učenke, ki so se v ponedeljek vračali v šolo, so bili po večini zelo veseli. Veseli so bili svojih starih, spet novih prijateljev, da so se srečali in po večini so bili zadovoljni, da so se imeli možnost vrniti v šolo. Saga o Cerozu se nadaljuje. Potem, ko smo prejšnji teden objavili novico, da je direktor Enes Rakovič podal odstopno izjavo, je ta teden prišla vest, da je okrožno sodišče v Trbovljah ugodilo pritožbi občin Zagorje, Hrastnik, Radeče in Litija, ki so se pritožile na sklep občine Trbovlje, da le-ta izstopa iz lastniške strukture Ceroza. Ta je sklep o izstopu sprejela, potem ko je postalo znano, da je v Cerozu nastala velika finančna luknja, ki jo bo potrebno sanirati. Ja, prav v tem tednu je, se pravi, okrožno sodišče ugodilo pritožbi vsem ostalim občinam, se pravi občini Zagorje, Hrastnik, Radeče in pa občini Litija, pri pritožbi na izbris občine Trbovlje iz, se pravi, registra solastnikov in pa lastnikov družbe Ceros. Ta pritožba je v celoti uspela in seveda nazaj vrnila, se pravi, občino Trbovlje kot solastnico družbe Ceros, se pravi, ta odločitev jasno pomeni, da tako za družbo Ceros smo za medobčinsko pogodbo in potem za sprejetimi odloki kot eno vezno posodo, kot družbo, ki je bila ustanovljena in kot celotno infrastrukturo, ki smo jo zgradili skupaj z evropskimi sredstvi na Uničnem, ki pomeni predvsem ravnanje z odpadki in pa tudi samo obdelavo, da smo za vse to skupaj z infrastrukturo in z lastništvom odgovorni en kot drugi in da tukaj ne moramo sami iniciativno brez soglasja ostalih, se pravi, solastnikov
kar izstopati iz družbe oziroma iz celotnega sistema. Tako da se mi zdi, da je to pomembna odločitev za to, da bi končno le prevladal razum in da bi pristopili k najbolj optimalnim rešitvam za v prihodnje. Ja, po naši oceni bi bilo potrebno čim hitreje, glede na to, da vemo, da je naš regijski sistem sorazmerno v slovenskem merilu mejhen oziroma celo najmanjši, da imamo težave, da bi bilo zagotovo smiselno čim prej najti strateškega partnerja, ki bi seveda najprej mogoče v prvi fazi vzel v najem oziroma v upravljanje za določeno obdobje to infrastrukturo z seveda vsemi zavezami tudi potem za zaprtje deponije regijskega centra po izteku obdobja. V nadaljni fazi pa seveda sprejem ustreznih, se pravi, koncesijskih razmerij z, se pravi, določenim strateškim partnerjem. Varovanje okolja in skrb za naravne dobrine postaja vse bolj pomembno zavedanje v času, ki ga živimo. Med to zagotovo na prvo mesto sodi skrb za čisto in zdravo pitno vodo, do katere so upravičeni vsi ljudje. To je tudi glavna skrb v vseh lokalnih okoljih in na nacionalni ravni, saj voda pomeni življenje. Osnova za doseganje tega cilja pa je dobra zakonodaja in tega se zavedajo tudi v Državnem zboru Republike Slovenije. Ja, kar od začetka mandata sem pritiskal tudi na to področje. Skrbi me gradnja vodovodov in pa kanalizacije, predvsem po manjših občinah, kjer se niso mogli prijavljati na določene razpise za pridobitev sredstev. Zato je bil vložen v proceduro tudi zakon o vodah, ki bo to omogočil. In sicer iz vodnega sklada se bodo lahko financirala gradnje vodovodov in pa kanalizacij, predvsem teh manjših. Kar vemo, da je bistvenega pomena tudi za samo občino Litija in pa občino Šmartno pri Litiji, kjer imamo še kar nekaj vodovodov, ki niso javni, torej kar nekaj ljudi, ki nimajo preskrbe z čisto pitno vodo. V tem skladu vodnem bo na leto 5 milijonov evrov. Če se sredstva ne porablja, se potem prenesejo naslednje leto, torej teoretično je lahko tudi, ne vem, če se neko leto ne bi porabilo, lahko prihodnje leto tudi 10 milijonov evrov. Potem bodo pa razpisi oziroma pozivi in bodo občine se lahko, ali pa krajevne skupnosti preko občin prijavljale na te razpise in pridobila ta prepotrebna sredstva za izgradnjo vodovodov in pa kanalizacijskih sistemov. To se mi zdi zelo bistveno in vlada je imela pri tem posluh in jaz verjamem, da bodo občine poleg tega, da smo jim dvignili poprečnino kljub krizi, tudi s tem ukrepom še kako zadovoljne. Mogoče samo še stavek na koncu, nadaljuje se tudi sanacija Rakovnika, podpisana je pogodba med Infro in ministrstvom, odvoz tekočin nevarnih se bo nadaljeval in pa tudi ostala sanacija v roku 5 let je predvidenih 6 milijonov evrov za to sanacijo in pa nas čaka tudi obnova ceste na relaciji Ribče-Šentjakob, predvsem v naselju Senožeti, kjer se bo dogradili tudi pločniki in pa urejevala ostala infrastruktura. Skratka, gremo naprej, trudil se bom še naprej po vseh svojih močeh, da bomo poskušali tudi v ta naš konc pridobiti čim več sredstev in pomagati občinam, da bo občanke in občani boljše živeli. V ponedeljek so muzeji praznovali Mednarodni dan muzejev. Letošnja tema dneva je bila muzeji in enakost, raznolikost in inkluzivnost. Zaradi situacije, v kateri smo se znašli, slovenski muzeji niso mogli pripraviti programov, tako kot v preteklosti. A kljub temu so mu namenili precej pozornosti. Tako je bilo tudi v Mestnem muzeju Litija. Ja, to je praznik, ki ga je leta 1977, če se ne motim, razglasil IKOM, Mednarodni muzejski svet, za v bistvu prepoznavnost muzejev, da ljudje pridejo seveda brezplačno pogledati dejavnosti muzeja,
različne delavnice, razstave in podobno. Seveda, kot ste omenili, letos je zadeva bila žal zaradi koronavirusa okrnjena. Muzeji so brezplačno seveda odprli svoje vrata. V ponedeljkih imamo namreč muzeji ponovadi svoje vrata za obiskovalce zaprta, ampak brez kakršnih koli dogodkov, torej samo, da si prosto pogledajo razstave. Bolj so zato spodbujali različne virtualne oglede razstav, teh žal naš muzej na svoji spletni strani še nima, načrtujemo pa to v prihodnje. Ja, muzej je odprl svoja vrata, odprte po novem urniku od torka do petka, od 8 do 12 ure, pa od torek in četrtek še popoldne od 5 do 7, pa ob sobotah od 10 do 12. Pripravljamo se pa na v bistvu prvi tak javni dogodek in sicer na poletno muzejsko noč. To bo v soboto 20. junija. Zaradi ukrepov in tudi zaradi tega, ker želimo zagotoviti varnost našim obiskovalcem, bo večina dogodkov na prostem. To bodo delavnice. Povezali smo se z Društvom Lila in Društvom Univerze za tretje življenjsko obdobje Litija in Šmartno. Otroci bodo slikali muzejske predmete na prostem, tudi za odrasle bo podobna delavnica. Tam bodo pa slikali rokodelke pri delu, tako da bodo to takšne žanrske upodobitve. Organizirani bodo tudi dve javni vodstvi ob 7. in 9. uri zvečer. Za koliko obiskovalcev bo pa vodstvo, ne bom rekla primerno, ampak dovoljeno, bomo pa seveda spremljali priporočila Nacionalnega inštituta za javno zdravje in bodo v tem obiskovalci seveda še predhodno obveščeni. Gotovo bo pa obvezna uporaba maske in pa seveda razkuževanje rok. To so bili nocojšnji dogodki tedna. Prijeten večer vam želim in lahko noč.